Kako razrešiti možne nesporazume med delodajalcem in zaposlenimi? Odgovor na to vprašanje seveda je kompleksen, pravzaprav pa enostaven. Marsikatero podjetje se je poleg težav v zaposlovnih odnosih znašla tudi v težavah, v razmerjih, v odnosih med zaposlenimi in med zaposlenimi in njim. Kaj lahko v takem primeru naredijo? Svetovali bi, da se obrnejo na novo ustanovljeni center za izobraževanje, svetovanje in medijacijo. Kakšna je njegova naloga? Njegova naloga je, prva je seveda izobraževanje za boljše odnose, druga je svetovanje, katere zadeve sodijo v razreševanje tega centra, in tretja je tudi neposredna podpora postopku medijacije, ki jo ta center izvaja preko svoje skupine medijatorjev, ki so usposobljeni, specializirani za področje delovnega prava. Ko stranki sporazumno izbereta, se odločita za medijacijo in sporazumno izbereta medijatorja, potem ta steče po določenem postopku, ta je objavljen na spletni strani. Kaj je njegova posebna kvaliteta? Da je tajen, ne samo prostovoljen. Tako da nekako na nek način sam vodi k končnemu sporazumu in ta sporazum je res posebna kvaliteta. Pohvaliti je treba delodajalce, ki si prizadevajo razreševati razmere med njimi in zaposlenimi na ta način.